Bog vas blagoslovi. Radi bi nadaljevali s to zgodbo z napadi na Jezuela in bi hotel, da se pove v celoti. Zaradi tega nadaljujemo z drugim delom. Jezuel, izvoliš. Ja, ni jim bilo zadost, da so me z vojaškimi džipi z vseh hribov okoli vasi cilili s tem psihičnim orožjem, da mi je razbilo srce in da sem zgubil zavest. Ampak so potem poslali še vojaški helikopter. Ne? In so me šest vojaških helikopterja. Znaš približno ob ceni, ob kateri uri je helikopter nadzoroval gor na tabo? Nisem delal na uro, ne, že. To je bilo že noč? Ne, dan. Oni so se to čez dan šli, nikakor ne po noči. Uh-huh. Ne? Tako da, v bistvu mi je zanimalo, smo mi v vojnem stanju. Mislim, ne mi to država obrazloži, a smo mi v vojnem stanju. Smo mi v vojni Jezusovi pa z državo, ali kako. Jih tako sem razumel. In potem sem se mogel dobesedno plazati po gmajni, da sem se izognil tem topom, ker so po vseh štirih hribih bili. V vojski sem bil gorska enota, gamsi, in sem pač izurjen, malo bolj kot oni. Ko bo tajna služba me lahko sledilo v hribe in brezala v gora, to je nemogoče. V glavnem, to izurjenost me je rešila, da sem se lahko pač plazal, oziroma po domače rečeno puzal po tleh, ne, z ruzakom vred. Ne. Da sem prišel ven iz dometa teh hribov. Ne? In potem sem seveda pač klical enega prijatelja iz Štajerskega, ne? Da bi mi prišel iskrti en celja. Je pa šel, ne? Ampak sem užal na poti samo s prazno baterijo. To je dovolj, da je samo z avtom mimo njega, ne? In mu že s prazno baterijo, tako da ni do tega prišlo, da bi se poklicali in da bi on mene pobral in me rešil pač te zanke ven vojaške, ki smo jo naštimali. Tako da sem moral poklicati Uroša, kar mi je pa Bog tako rekel, prav po notranjem glasu. Pokliči Uroša, on te bo rešil. Tako si slišal notranji glas. Tako. In to je to, Uroš me je potem prišel iskati in me je rešil potem ven iz tiste vojaške zanke, ki sem jo nastavljena. Tako da sem šel naprej, še naprej, za tem prorokom Urijo bom še naprej hodil, tudi če je to napadna država. Jaz sem Jezusov in nikoli ne bom Jezusa izdal. No, rad bi povedal še nekaj stvari. Zgleda, da smo res državni sovražniki številka ena, zaradi tega, ker to nikakor ni pogodo v Rimokatoliški cerkvi, čeprav sem jaz njen, hodim vedno k sveti maši, včasih tudi dvakrat na dan. Nikakor ni pogodo, nočejo nobenega proroka, tudi državne službe, od vseh do tajnih in takih, ki delajo kriminal. Naj poudarim, da vsak takšen napad, tudi mene so že napadali, ker sem dal uradno kazensko prijavo za uradnimi dokazili in za pričami, za mikrovalovnim orožjem in sem bil tudi že zastrupljen. Torej, ta napad ni bil prvi in imamo uradne prijave, seveda. Itak, da ne pričakujemo, da bo se bo bilo kaj iz tega išlo in imamo že uradne prijave. Torej, zdaj se pa dogaja seveda, da je apsolutno Rimokatoliška cerkev proti, da pride prerok dr. Wood v Slovenijo, da je proti država in uporabljajo kriminalna sredstva ubijanje ljudi z psihičnim elektromagnetnim orožjem in strupi. In strupi. Sam sem bil zastrupljen z nevidnim strupom, ki je razpadel v nekaj urah. Ker smo zdaj v tega trenutka sama dva z Jezuelom hočejo mene osamiti in Jezuela dobesedno ubit, kar je najlažje. Jezuela probajo že nekaj časa ubit, ne? Zaradi tega, ker potem ni nobeden, kjer bi dal ven več v proroku v voljo. Zaradi tega naprošam vse, ki to gledate, da karkoli se bo zgodilo z mano in z Jezuelom, karkoli, to takoj razširite novico. Ker nobeden od nas dveh ne bo bil bilo kako na lep način odstranjen. Naj povem mimo grede, da so me dva dni nazaj prišli poklicati, da me bojo odpeljali v zapor. Zanimivo je, da me niso, ne? Rekel mi je, da me lahko zapeljajo včeraj ali danes. In zgodi se napad na Jezuela. Mene so hoteli odstraniti, zaradi tega, da mene ne bi Jezuel pozval. In je prišla policija, tri policisti so prišli k meni domov tri dni nazaj, da me bojo odpeljali v zapor.
Jaz takrat nisem bil siguren v to povezavo, kasneje, ko smo zjezali na prvi slik, pa vam povedal svojo zgodbo, je ta povezava bila zelo jasna. Mene odstrani, da me ne more, da ga ne more on poklicati, da ga imajo osamljenega, da ga lahko pospravijo. Naj poudarim, da je seveda tukaj, da so tudi muslimani tukaj. Ne? Torej smo proti vsem večjim onim, smo zgledali državni sovražniki številka ena, ker hočemo pripeljati preroka dr. Vurja v Slovenijo. Zdaj pa upam, da mi je še ostalo toliko časa, da preberem vsaj zadnji del Malahija 3 in obrazložim. Glejte, pošiljam vam Elija, preroka, preden pride Gospodov dan, veliki in strašni, obrnil bo srca očetom k sinovom in srca sinov k očetom, da ne pridem in ne udarim dežele z prekletstvom. Glede Elija ga je sam meni Jezus Kristus ob molitvi leta 2010 pokazal, ko sem ga vprašal, kdo je tisti, ker sam govorim o Jezusovem povratku, že skoraj 30 let, bolj malo 30 let nazaj, 15 let pa kar zelo intenzivno. S kom je tista, ki more priti, mu je pokazal črnca z bradom, vse, kar se je zgodilo, vizija se je uresničila čez 7 mesecev za prorokom dr. Urjem, ki je takrat mene povabil k sebi in je bil, lahko povedam, šokiran, ko sem prišel do njega, ko sem stopil do njega, je on slišal Jezusa. In je tudi njega to šokiralo. Preden pride Gospodov dan, torej Gospodov povratni, veliki in strašni, obrnil bo srca očetov k sinovom in srca sinov k očetov. Poglejte, v naši deželi in vse posod po svetu so sinovi in očetje razdeljeni. Prerok dr. Vur je tista, ki obrne, da postanejo speti eno in se razumejo očetje in sinovi. Dokler njega ne bo, tega ne bo. Bojo sinovi in očetje razdeljeni. Da ne pridem in ne udarim dežele z prekletstvom. Dežela, katero ta mož, s katerim je duh Elija, ne pride, bo udarjena z prekletstvom. To pomeni, da tudi ko so apostola Mateja ubili v Indiji, je bila dežela udarjena z prekletstvom. In zato imajo milijone bogov, hinduizem in tako dalje. Slovenska dežela ni rečena, da ne bo muslimanska, ali hindujska, ali karkoli drugega. Če ne bo proroka dr. Vurja, se bo to izpolnilo. Ta prerok bo se bo izpolnil. Vzemite zelo, zelo resno. Odprite svoje srce za preroka dr. Vurja, ki ga pošilja. Kaj ti z njim je? Drugič bom obrazložil se cel Malahija 3, in tudi kako se je prerokba iz Malahija 3 direktno izpolnila z prerokom dr. Urem in z mano. Bog vas blagoslovi.